Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji Optim Trader. Danes smo 4. marca in sredi trgovalnega tedna. Skratka, trgovanje z izvedenimi finančnimi instrumenti je tvegana narava in je primerna za vsakega vlagatelja. Če si pogledamo to dogajanje na delniških trgih v zadnjem času, ki je izjemno razburljivo, lahko rečemo, predvsem po zaslugi koronavirusa, ki je ne samo med, bom rekel, ljudmi, ampak tudi na delniških trgih, sprožil kar velik strah, čeprav ocene, kakšen bo vpliv na realno gospodarstvo, vse to imelo, je v tem trenutku še težko govoriti. Ampak dejstvo je v tem, da morda, če pogledamo malo bolj širšo sliko. Zdaj, zaenkrat je situacija taka, da je definitivno strah med ljudmi močno prisoten. To se vidi tudi na pri posameznih podjetjih, tudi pri odpovedih različnih organizacij, različnih prireditev. In škoda praktično najverjetneje lahko se še povečuje. Ampak na drugi strani je Fed sicer z znižanjem obrestnih mer želel nekako pogasiti to situacijo, vendar povečevanje likvidnosti na delniških trgih, ki je že vse do zdaj vzdrževalo kar močno rast delniških trgov in tudi najverjetneje bo v prihodnje, je težko reči, da bo ta učinek imel kakršenkoli vpliv na to situacijo. Prej bi verjetno imelo potencialno, kot govorijo strokovnjaki, lahko toplo vreme, ki bi samo po sebi uničili ta virus. Ampak ali bo to se res zgodilo, tega praktično ne more noben dejansko potrditi in tudi zagotoviti. Je pa velika verjetnost, da se bo to takrat zgodilo. In ta učinek bo definitivno večji kot pa zniževanje obrestnih mer, ker zniževanje obrestnih mer praktično na virus nima nobenega učinka. In ne tudi na strah ljudi, ampak lahko potem posledično pod stresom, ko se stvari umirijo, ko se tudi morda začnejo nekako novo obolenja zmanjševati, dosti pozitivno vplivajo na samo potem dogajanje na delniških trgih. Zato v tem trenutku je definitivno biti bolj strpen, potrpežljiv, ne za vsako ceno biti agresiven na delniških trgih. Kajti tukaj, če bomo videli tehnično sliko, je recimo tudi indeks DAX močno prepil tale kanal in padec ni bil samo recimo 8-9%, ampak v najslabšem situaciji praktično dobrih 16%. Potencial lahko vse do recimo te naraščajoče trendne linije tam dobrih 20, skoraj 20%. Če pogledamo to recimo na tedenskem grafu, kaj pomeni. Ta recimo rast, ki je od leta 2009 dejansko se nahaja na nekem trendu, lahko tudi dejansko indeks DAX to testira. Dobrih recimo v tem trenutku, kjer se sedaj to nahaja, je še lahko to približno nekje skoraj 7% nižje od trenutnih vrednosti. Kajti danes so delniški trgi močno v pozitivnem območju, se pravi dobra 2% v plusu, a je to zdaj spodnje dno, bomo šele videli s časoma. Dejstvo je potem, da se bo tudi spremljalo dogajanje z novimi okužbami in tem posledicami, kakšen vpliv bo imelo to potem na samo gospodarstvo. Je morda v tem trenutku res pretirano padel sam indeks, ampak kot rečeno, meritve bodo prišle šele po tem mesecu in potem tudi lahko realno ocenjujemo to korekcijo. Zdaj, če se bo ta stabilizirala, je pomembno zaključek tega tedna, ukoliko bi tečaji uspeli prebiti nazaj na 2250 nivojske točke, to je recimo dobra stabilizacija, ki lahko v naslednjih tednih počasi začne umirjati trge. Je pa druga zadeva, kjer lahko spet seveda povečano število okuženih in tudi umrlih, pa dodaten strah spremeni padec vse do, kot sem že omenil, tam nekje na 1100 oziroma 11250 oziroma 11300 indeksnih točkah pri indeksu DAX-u. Kaj to pomeni pri S&P-ju? Tukaj bi lahko bila posledica še mogoče slabša, recimo dodatnih 14% je do tistega padca, ki smo ga imeli recimo v naraščajočem trendu, kot ga imamo pri DAX-u od leta 2009. Tako da to je lahko kar znaten padec v tem primeru še, ki ga lahko utrpi S&P 500. Nivoji, ki bi jih lahko tukaj dosegel, če bi se ta pandemija recimo v Ameriki razširila, je lahko do 15%, tam do 2500 indeksnih točk. Je pa res, da je tudi podpora, ki je v tem primeru recimo tukaj nekje na 2950 indeksnih točk, bila testirana kar dvakrat in dejstvo je, da ukoliko se bi situacija lahko umirila, je to lahko tudi to dno.
v nasprotnem primeru so lahko posledice bistveno drastične. Zdaj sicer en izmed indeksov, ki temelji na zelo močnem naraščajočem trendu in je tudi testiral, je Nasdaq. Preboj tega bi definitivno pomenilo tudi v tem primeru recimo na dodatni palec, recimo za 15%, in to najverjetneje tam nekje na nivoju okrog 7000 indeksnih točk, kolikor bi se dejansko situacija poslabševala. In to je dobro lahko tudi spremljal sproti, kolikor prebijajo te nivoje posamezni indeksi, in najverjetneje pritisk navzdol se bo še povečeval. V tem pogledu lahko vidimo, da je zaenkrat umiritev, ampak to ne moremo zagotovo reči, da je to konec vsega tega. Zdaj, dvig obrestne mere, oziroma zniževanje obrestne mere strani Feda je še najbolj dejansko imel več koristi vlagatelji, ki so vlagali tako v zlato kot v dolar, kajti zlato ni močno pridobilo na osnovi le tega samo na vrednosti, s tem so se povečale tudi vrednost, se pravi, zahtevne donosnosti obveznic in pa cena zlata, kajti s tem se je razvrednotil še dodatno denar. In tukaj to je ta učinek recimo same vrednosti cene zlata. Zdaj, ali bo to kontinuirano šlo še naprej na vzgor, bomo videli v nadaljevanju, ampak zaenkrat je kratkoročni učinek največ bil tukaj dejansko pridobljen. Tudi euro dolar, kot je lahko vidimo, je šel iz 1,8 oziroma 1,77 vse naj skoraj na 12 in samo v praktično lahko rečemo tednu dni je dolar izgubil skoraj 4%. Zdaj, po mojem mnenju, zna se ta situacija tudi malo umiriti. Tudi tukaj, recimo 1,12,50 bi lahko kratkoročno še šla. Razen, če se bi nadaljevalo zniževanje obrestnih mer tudi na naslednjih zasedanjih, potem seveda možnost tudi do 1,18, da se cena dolar razvrednoti. Definitivno je to pozitivni pomoč samemu ameriškemu gospodarstvu. Tudi indeks VIX je dosegel rekordne ravni in če pogledamo recimo z vidika malo tedenskega grafikona, je praktično tale raven in imela podobne posledice kot leta 2015, palec močno gospodarske rasti v Kitajski in nove spodbude, potem tudi z zapleti oziroma napetosti med Kitajskim in Kitajsko in Zidane leta 2008 v decembru, je tudi podobno situacijo recimo indeks VIX imel in recimo tudi tokrat zaradi koronavirusa. Vendar to je nekako odpora, ki temelji tukaj okrog 50 indeksnih točkah. Edino leta 2008 smo imeli strah in volatilnost, indeks volatilnosti bistveno višji. Tako da zdaj, ali bi prišlo do take ekstrema, kot je tudi tukaj, je potem lahko sodi samo na osnovi tega, ali bo prišlo do res pandemije in tudi potem dolgotrajnejšega trajanja tega koronavirusa čez poletje in s tem lahko potem hude posledice na gospodarstvo, ki bi pahnilo zagotovo potem lahko tako Evropsko unijo, oziroma evroobmočje, kot tudi Izrael lahko v in seveda kitajsko recesijo. Ampak v tem trenutku je o tem še preuranjeno govoriti, zaradi tega tudi bomo spremljali te situacije sproti in jih lahko tem tudi primerno odreagiramo. Definitivno pa je dobro slediti, ne preveč biti preveč po čustvi ali pa rekel, paniko, ampak biti zelo racionalen, ker ti vrednotenje so se s tem pacem, ki se sedaj se zgodila, kar močno znižala. Čeprav po nekaterih podatkih je praktično so se dejansko vrednotenje padla na raven, kot da bojo podjetja v tem kvartalu praktično poslovala skoraj brez dobička, glede na pretekle rezultate. Tudi, če pogledamo si posamezne delnice na nemškem trgu, ne, je ta učinek imel izjemno močen učinek na avtomobilski sektor. Volkswagen je s tem močno izgubil tudi vse do vrednosti skoraj 140 evrov za delnico, ki je imel recimo v popadcu recimo te Dieselgate-a. Tam na močno podporo, ki je po mojem mnenju zelo težko, bo prebil niže, razen če se bo zgodila recesija. Tako da okrevanje nazaj proti 164 sicer možno, povratek pod 154 bi pa pomenil dejansko dejatni pritisk na palec se do 138 ali celo potem se do tam nekje do 126 lahko evrov za delnico. Močneje kot Volkswagen je utrpel izgubo tudi Siemens. Siemens je praktično od tega vrha izgubil že 14%. Definitivno podjetje, ki je sicer izjemno dobro v svojem
poslovanju, ampak najverjetneje učinki koronavirusa bo tudi tukaj začutil. Po mojem mnenju je ta trend, ki traja vse od leta 2009, izjemno zanimiv za vstop tukaj okrog 90 evrov za delnico, če bo dejansko delnica to testirala, kaj ti popravek nazaj, ki lahko traja do konca leta, je lahko izjemen, se nazaj do 120 evrov za delnico, to je nekaj dobrih 30% potencijalne rasti. Tudi podjetje Alibaba, ki sicer se ukvarja s spletno prodajo, je glede na trge dosti manj izgubljena vrednosti v tem kanalu, če bo dejansko tečaj šel pod 70,5, lahko pritisk na vzdolj še večji, se pravi vse do 180 dolarjev za delnico, po mojem mnenju pa je dobro spremljati to podporo in če gre oziroma zaključi tečaj pod 170,5, je dejansko brez kakšnega vprašanja smiselno to prodati. Netflix, ki po mojem mnenju je najbolj odporen na dogajanje na delniških trgih glede na koronavirusa, glede vsega, bom rekel, celotne panike, praktično delnica, ki je v glede na indeks skoraj nič izgubila, pretrgovanje se nahaja okrog 378,79, spravo, če bi od vrha gledal, je izgubila praktično 3%, torej nič glede na same trge in če se bo trgi dejansko stabilizirali, je tukaj potencijala pri Nexusu izjemno visok. Tako da tudi preboj recimo pod 355 oziroma znotraj tega kanala bi pomenil lahko še preparati se do tam nekje z 346, ta naraščajoči trend, ki je začel šele septembra lanskega leta, vse do sedaj in po mojem mnenju je tudi ena izmed delnic, ki lahko pričakujemo, da bo najbolj se še gibala, tako nekako safe haven. Tudi Disney je morda bolj izpostavljen samemu dogajanju, predvsem zaradi zavističnih parkov, ampak tudi tukaj je težko dejansko govoriti, kakšne bojo te posledice. Delnica je samo od vrha, je praktično zgubila 26%, tako da praktično bi morali poslovati za izgubo v tem kvartalu, glede na vrednotenje, da bi upravičali to vrstni padec. Če pogledamo recimo na tedenske ravni, je možnost za nadaljevanje padca nekaj še malega, recimo tam nekaj dobrih 5% do 110, kar pomeni do te naraščajoče trendne linije, ki traja vse od leta 2016. In po strukturi njihovih prihodkov je podjetje izjemno stabilno, definitivno pa je strah svoje tudi naredil. Po mojem mnenju je to skrajna, nekako skrajna testiranje, ki ga lahko tukaj tudi tečaj doseže. Je pa že v pretragovanju na 120, tako da je to recimo na teh točki, če se bo tukaj stabiliziral oziroma na tej podpori dejansko najdu stabilizacijo, lahko nekako računamo na odboj proti 133 dolarjem za delnico. Vkolikor bi uspel ta gap tudi zapolniti pri nekje 139 dolarjih, pa je odvisno predvsem od ta samega trga. Če se bo ta stabiliziral, ima tudi ta delnica potem potencijala izjemno veliko, skratka znotraj tega nivoja praktično potem lahko odboj traja tudi vse do 153-155 dolarjev za delnico. Ker pa je, če se bo situacija umirila, tudi realno pričakovati vse do konca letošnjega leta. Če pogledamo tudi Apple, je v podobni situaciji, tudi delnica Apple je izjemno volatilna v zadnjem obdobju, morda dosti manj kot recimo od Disney v tem trenutku izgubila. In ta gap je lahko bistveno hitro zapolnjen, čeprav so sami napovedovali, da zaradi koronavirusa virusa imajo izpade, predvsem pri proizvodnji in dobavi različnih produktov, je najverjetneje učinek na to izjemno majhno, kar se tiče same vrednosti tečaja. Tako da, če iz tega stališča gledam, je tečaj praktično šel vse do 254 in je možen popravek nazaj na 230, ki je tista skrajna točka, če bi se tečaj dejansko izdatno je obrnil navzdol zaradi dodatne pandemije. Tako da potencijalno tukaj še z dodatnim padcem lahko 20% in dobro je biti tudi zaenkrat vseeno nekako ne preveč agresiven. Enako velja za Microsoft, ki od leta januarja 2019 v tisti zadnji padcu je to največji padec sploh po letu 2009 za Microsoft in je ravno tako od vrha izgubil največ, se pravi 20% in praktično zdaj kakšne bodo te učinki v tem prvem kvartalu je težko napovedati, ampak definitivno je skoraj
težko verjeti, da bojo njihove storitve in njihove prihodke padli za 20%. Tako da tudi tukaj je v tem primeru pretirana rast, ampak definitivno je pa nekako to normalno za delniške trge, seveda vedno odreagirajo bolj, kot pa je ta dejanska situacija. Čeprav v tem trenutku je nekje dobrih 3000 umrlih pri koronavirusu, vendar če bi se ta številka podeseterila recimo v mesecu, v dobrem mesecu, je možnost recimo strahu še lahko večja, v nasprotnem primeru pa po mojem mnenju se bojo stvari dosti kmalo stabilizirale. Toliko z moje strani za danes, jaz vam želim prijeten preostanek in lep pozdrav do naslednjič. Nasvidenje.